pozdravljam še v mojem imenu. V našem prispevku smo želeli prikazati primere dobrih praks prilagajanja kmetijstva na podnebne spremembe in te dobre prakse imajo pozitivne učinke oziroma zmanjšujejo vetrno erozijo, izboljšujejo kakovost vode ter količinsko in prostorsko razporeditev vodnih količin. Vse te vsebine so obravnavane v sklopu projekta LIFE, ki se izvaja v Vipavski dolini. V sklopu tega projekta so bili analizirani tudi podnebni scenariji za naslednje stoletje, pač kot je že znano, pričakuje se nekako povišanje temperature, padavine naj bi ostale nekje na isti ravni, s tem, da naj bi se spremenila njihova razporeditev, se pravi več padavin v zimsko-pomladanskem času in nekoliko manj padavin v poletnem času. V okviru tega projekta so bile, kot smo že rekli, so bile identificirane obstoječe dobre prakse oziroma nekateri prilagoditveni ukrepi, ki se na tem območju že izvajajo in imajo vpliv med drugim tudi vpliv na lahko rečemo, na stanje in rabo vode na obravnavanem območju. Tukaj je ena karta dobrih praks, ki smo jih identificirali. Na kratko sam lahko gremo skozi te dobre prakse. Tu so na primer neki mali zadrževalniki, ki jih izvajajo individualni lastniki. Potem imamo veliki zadrževalnik Vogršček, sicer s vsemi problemi, ki jih ima. Potem se izvajajo se preizkušanje novih rastlinskih sort in vrst, ki so odpornejše na nekatere, na ekstremnejše vremenske razmere. Potem so tukaj protivetrne zaščite. Pomembna je izbira pravilne tehnologije namakanja glede na rastlino, ki jo namakamo, da ne namakamo samo medvrstnih prostorov, ampak dejansko tisto rastlino, ki jo imamo tam. Pomembna je pravilna izbira pravilnega gojitvenega sistema in pa naprej tudi uporaba nekaterih naprednih tehnologij in monitoringov, s katerimi optimiziramo uporabo vode in pa tudi lahko uporabo fitofarmacevtskih sredstev in posledično zmanjšamo njihovo izpiranje. Vendar pa je tudi veliko ukrepov, ki so bili identificirani, vendar se v praksi ne izvajajo. Kar bi želeli poudariti oziroma neke poudarki za vnaprej, je to, da bi bilo treba natančno določiti neke ciljne vrednosti za posamezne ukrepe, za določeno časovno obdobje, predvsem zato, ker se nekateri definirani ukrepi prilagajanja izvajajo izključno na prostovoljni ravni, se pravi odvisno zgolj od nekih uporabnikov prostora, v tem primeru kmetov, ali bodo določen ukrep izvajali ali ne. In pa poleg tega bi bilo potrebno tudi natančno definirati mehanizme izvajanja posameznih ukrepov. Poleg tega, kar smo še ugotovili, bi bilo treba zares izboljšati načine prenosa znanja do končnih uporabnikov, ker tukaj vidimo, da je en velik primankljaj in se pravi, z odpravo te pomankljivosti bi lahko uspešno implementirali ukrepe prilagajanja na podnebne spremembe, pa naj gre tukaj za ukrepe povezano z rabo vode ali pa za druge ukrepe. Sam še nakratko o sistemu, ki ga bomo tudi razvili v tem projektu, se pravi, tukaj bo razvit in predan v uporabo nek operativni model upravljanja, operativni model napovedovanja namakanja, kot je predstavljen tukaj na sliki, se pravi, imamo že neke tesna polja, ki so obravnavana, na njih je bila že, na teh točkah je bila že opravljena analiza tav, določene so bile vodnozadrževalne lastnosti tav na teh točkah, in v rasni točki bo, v rasni sezoni bo na to na podlagi meritve trenutne količine v tleh, trenutne količine vode v tleh, se pravi izmerjene v realnem času, to je zelo pomembno, na točno določeni izbrani parceli, upoštevajoč razvojno fazo rastline, vremensko napoved in tehnologija namakanja bo podan namakalni nasvet za vsak dan posebej. No in upamo, da bo to eden od teh naših prispevkov k vodoodgovornemu prilagajanju kmetijstva na podnebne spremembe, ki bo prispeval k optimalnejši rabi vode za namakanje. Hvala lepa. Zgrajenje zadrževalnikov rabi, danes v rabi, kar je bila prvotna namenska raba. Dotaknemo se pregleda koncesij, ki jih imajo tele zadrževalniki v Sloveniji. Tu bi podaril še na nekaj. Da ni dovolj, da pogledamo, kakšen bi bil zdaj procent določenih, ki bojo prispevali k tem stroškom. Omenil se Šmartinsko jezero, ker je tipičen primer,
napačno podeljene koncesije, oziroma to, kar smo danes slišali, da koncesija ni samo pravica, ampak je tudi sodožnosti. Govorim o ribištvu. Namreč ribištvo na Ješmartinsko jezero dobesedno zaradi napačnega gospodarjenja uničilo. Oni so naselili tujo rodno ribo, to je belega morja, ukvarjajo se izključno s krapi, kar pomeni samo unos hranil in veliko unos hranil za rastlinski plankton, nimamo pa nobene ribe, ki bi se s tem planktonom hranila. In to se samo še belja morje pojedo vso vegetacijo, obrežno je praktično v jezeru ni. Kljub temu, da smo na podlagi izsledkov tujim strokovnjakom upozorili, da je treba nujno gojitve načete spremeniti, po roke mi je prišel podatek, da so oni zmožni oziroma delajo, če na leto izlovijo 1000 kg krapov, uloži 1000 kg novih krapov, ampak to mladic. In zato je tudi, ko se je delali skava sonere, so ugotovili, da je Šmatinske jezero so ribe, vmes pa tudi voda. Zato je treba poleg pri tem ključu pogledati tudi, koliko doprispeva k uničenju tega zadrževalnika. In to ta ključ nekako vključiti. Ni pa samo koncesionar tisti, ki prispeva stroške. Če govorimo o Šmartinski jezer, imamo še dva. To sta kmetijstvo in gozdarstvo. Oba tudi močno prispevata k vnosu hranil v jezero. In to bo tudi s tem posledniče stroške na sanacijo jezera. Tudi to je treba pomaj pogledati. Hvala lepa za ta res pomemben dodatek. Morda še kaj sicer bi nadaljevali, tako da bi potem na koncu imeli še čas no, za kakšnih 5 minut za komentar. Torej gremo na zadnjih 8 prispevkov. No, vabim gospod Jelko Hudoklin. In sicer bo govorila o krajinski ureditvi načrtovanja do izvedbe na primeru hidroelektrarn na Spodnji Savi.